Prave odasanja je velike sanje. Čeprav velikost sanj ni pomembna, pomembno je, da zbereš pogum, da narediš prvi korak in ustraješ. Tako se pišejo najboljše zgodbe, ne glede na to, kako velike ali majhne so. To so tvoje zgodbe. Zato vzemi v roke skodelico kave in začni. Premakni se. Prijeten dobro večer vsem skupaj, dobrodošli na naslednjem spletnem, brezplačnem, kakovostnem predavanju. Danes obeležujemo Dan žena. Temu primerno smo tudi pripravili izvrstno predavanje. To predavanje bo predavala Saša Krajnc. Res je navdihujoča ženska, ki bo spregovorila, kako od ene pretirane pridnosti priti do večje pristnosti. Razkrila bo, kdaj so pridnost, ustrežljivost in razdajanje drugim škodljivi za nas. Predstavila bo načine za vzpostavljanje stika z našim notranjim življenjem. Prikazala bo orodja za uravnavanje intenzivnih čustev. Povedala bo tudi, kako lahko ljudem namesto iz občutka krivde in dolžnosti dajemo tudi en način, ki utrjuje našo lastno vrednost. In ne nazadnje bo spregovorila tudi o tem, kako si lahko na ta način prenovimo vse svoje pomembne odnose in tudi ustvarjamo bolj izpolnjujoče življenje. Pravzaprav gre pri tem predavanju za ponovitev predavanja izpred nekaj let. To predavanje smo imeli v živo na petem ciklu pozitivne psihologije v Cankarjevem domu, a ga zdaj premierno predvajamo na ta poseben dan. Danes tudi iz tega razloga ni možnosti za prejem potrdila o udeležbi, tako da danes ne bo nobene spletne povezave, da bi tudi to prijavni obrazec izpolnili. Na tej točki bi se še zahvalila Barkafeju, Lidlu in tudi Triglavu za podporo. Za vas pa še eno presenečenje, tudi tokrat je nagradna igra, vezana na naš sobotni dogodek v živo. Namreč v soboto smo v Novi Gorici med 15. in 21. uro. Nas čaka peti partnerski maraton pozitivne psihologije. Skupaj z nami bo 5 strokovnjakov, omogočili bodo res kakovostna pozitivna predavanja na temo partnerskih odnosov. Tako da goste lahko že vidite sedaj na zaslonu. Gostje so Sanja Rozman, Jaka Sotlar, Gal Bila in magister Andrej Trampuš z Majo Trampuš. Rdeča nit predavanj bo ta, da nam bodo strokovno in poljudno delili svoje izkušnje, svoja znanja in pa tudi nasvete na temo ljubezni do sebe, drugih in življenja. Tako da vas vabimo na nagradno igro, ki bo danes potekala že tekom predavanja na našem Facebook in Instagram profilu, tako da lahko tam sodelujete in tudi prejmete brezplačne vstopnice za dogodek v živo. Brez skrbi, podarjali jih bomo v paru, tako da boste lahko bodi si s svojim izbrancem ali pa s kom bližnjim skupaj obiskali ta dogodek. Tako da tekom predavanja zares vabljeni, da sodelujete, enostavno boste označili osebo, s katero bi želeli obiskati ta dogodek in ste že v žrebu. Vsekakor pa vabljeni, da sodelujete tako na Facebooku kot tudi Instagramu, da si malce povečate možnost za zmago in da vas izžrebamo. Drugače pa vstopnice si lahko že pred dogodkom zagotovite na vseh prodajnih mestih Eventima v Sloveniji, torej fizična oblika. Če pa ste bolj zainteresirani, da kar prek spleta bolj udobno naročite svojo vstopnico, lahko to tudi izvedete prek spleta in kar obiščite našo spletno stran, kjer izveste več podrobnosti o dogodku in tudi kako do vstopnic. Poskušajmo biti tudi danes dobrodelni. Pravna mreža za varstvo demokracije je tokratna dobrodelna organizacija, ki bomo skupnimi močmi pomagali in donirali. So demokratično odprto in solidarno družbo, ki varujejo s pravnim znanjem. To lahko storite prek SMS sporočila. SMS s ključno besedo
PMVD5 na številko 1919 in tako prispevate 5 evrov. Hvala vsakemu, ki bo oddal SMS po svojih zmožnostih, lahko enega, lahko dva, vsekakor pa smo vam iz srca hvaležni, da skupaj pripomoremo za boljšo družbo. No, pa je prišel čas za predavanje, za zaključek, pa še vas povabim, da si skupaj naredimo svoj dan žena. To bo res predavanje, ki bo vredno vsake besede in vašega prisluha. Tako da vam želim prijetno poslušanje predavanja in se oglasim po predavanju. Občutek imam, da smo danes tu res zbrani sami pridni, ali se motim? Motim se, ok. Še gospod kamerman je rekel, da je priden. Dva tedna nazaj sem imela predavanje to v Tržiču in je ob koncu prišla ena gospa do mene in je rekla, a veste, doma so me poslali na to vaše predavanje, pa so rekli, le idi, da boš malo bolj pridna. Ko bi oni vedeli. Tako da danes moj namen ni, da postanete še bolj pridni, pa tudi neporedni. Moj namen je, da postanemo vsak še za kakšen korak bolj svoj, bolj pristen, pa bolj avtentičen. In razmišljala sem, na kakšen način naj pripravim to predavanje. To predavanje je poljudno. Zato sem se odločila, da vanj pletem tako svoje osebne izkušnje, kot tudi nekatera znanstvena dognanja. Vsekakor pa bi si želela, da moj namen namreč ni, da polnim vaše glave še z dodatnimi informacijami in teorijami in mislim, da to že v šoli dovolj počnejo. Moj namen je, da se danes približamo en drugemu na tem človeškem nivoju. Zato, ker mislim, da s tem vzgajanjem v pridnost delimo vsi eno isto bolečino. In ker to ni običajno predavanje, vas povabim, da če se počutite dovolj varno, zaprete oči. In samo vdihnete. Verjemite, da bom tudi jaz rabila te vdihe, zato da mi bo trema malo popustila. Samo vdihnete in se zaveste, da smo v stavbi, ki že desetletja združuje ljudi. Slovenski kulturni hram se reče tej stavbi. In priteguje ljudi zato, ker čutijo, da ob poslušanju nečesa lepega, ali je to glasba, ali je to predavanje, karkoli, umetnost, se v njih zgane nekaj, kar morda težko opišemo z besedami, lažje pa začutimo. In želela bi si, da se vi danes, ko tu sedite na teh stolih, vprašate, kakšen je namen tega, da sem danes tu? Zakaj sem prišla, zakaj sem prišel? Kaj si želim od tega predavanja, od tega večera? Jaz sem si za to današnje predavanje zastavila namen, da vsak izmed vas odide danes od tu, malenkost bolj pogumen, še bolj odločen, da bo naredil tiste pomembne korake, za katere čutite v sebi, da jih želite narediti, da bi jih morali narediti, ker so za vas pravi. Se pravi, da danes dobite vsaj del poguma za spremembo.
Torej, to, da smo pridni na kupu, smo si že povedali. Teden dni nazaj je moj sin, ki je hodil v prvi razred, ta fantek, ni moj sin, ampak me pa zelo spominja na njega s temi iskrivimi očkami, prišel domov zelo žalosten. In sem rekla, Vito, kaj pa je narobe? Pa pravi, a veš, nisem priden, poreden sem. Grd sem, kar me je zelo prizadelo. In ga vprašam, ja, po čem pa to sklepaš, zakaj to misliš? Pa je rekel, a veš, sedim v klopi, ampak ne morem cel čas sedeti, zato ker mi možgančki nagajajo. In potem mi kar je rekel, vem, da ni prav, da se ostanem s klopi, ampak si ne morem pomagati. In potem kar grem naokrog po razredu in je učiteljica jezna. Pa veš, vem, da ni prav klepetati med poukom. Ampak tudi takrat mi včasih možgančki malo prehitevajo in si ne morem pomagati in začnem govoriti. In zato nisem priden. In potem sem ga vprašala, ker če je katera beseda, pač, ki se jaz pri vzgoji izogibam, je to priden. Ne? Sem vprašala, kaj pa to sploh pomeni priden? Se pravi, od mene tega res ni slišal. Pa je rekel, da ubogaš vse, kar ti rečejo. Ubogat je druga beseda, ki se jaz pri vzgoji izogibam. Ker ubogi ubogajo. Ubog ubogati. Skratka, če poenostavljeno povemo, kaj pomeni biti priden in kaj učimo naše otroke že od najzgodnejšega obdobja dalje. Se pravi, bodi neslišen, bodi neviden in po možnosti delaj to, kar ti drugi rečejo, da je prav. Oziroma, kar ti drugi naročijo. Biti priden pomeni biti kaj prida za druge. Kakšni pa so otroci po naravi? Preden jih začnemo ukalupljati v pridnost. Živahni, polni življenja. Prosim? Spontani. Raziskujejo. Moj sin še vedno zakriči, ko vidi metulja ali pa vlak. Se pravi, navdušeni nad življenjem. In kakšni smo odrasli pridni? S tistim enim občutkom, da vse sem naredila prav, pa vse delam, kar zmorem. Te energije, radosti, veselja, navdušenja nad življenjem pa več ne čutim v sebi. To je posledica tega ukalupljanja, tega, da se spodbuja otroke že od malega, da se obračajo navzven k drugim, ker kaj bojo pa drugi rekli? Še zlasti ženske smo socializirane, da skrbimo za to, da se drugi od nas počutijo dobro in udobno. In celo vrlina je, oziroma vrednota, če to delaš na ta način, da pri tem zanemarjaš sebe in svoje potrebe. Še ponosni smo na to, da so drugi vedno za nas na prvem mestu. To, kar v naši kulturi pomeni biti prava ženska, dobra mama, dobra hči, sodelavka, je zelo blizu temu povabilo, naj pozabimo nase in se izgubimo v skrbi za druge. Morda se ne zavedamo povsem, ampak ko enkrat ponotranjimo to normo pridnosti, postanemo prepričani, da takšni kot smo nismo dovolj dobri. In zato moramo nenehno nekaj delati, da bi postali dovolj dobri. In potem, bom rekla, se vržemo v izpolnjevanje razno raznih vlog, ki so določene z nekimi pravili družbenimi od zunaj. In pričakujemo, da če bomo vse naredili popolno, potem pa. Ampak tega občutka kar ni in ni. Se pravi, naučimo se, da smo ljubljeni, vredni, sprejeti, takrat, kadar smo pridni. In naš občutek lastne vrednosti kaj kmalo postane odvisen od drugih ljudi in od tega, koliko nas potrjujejo.
Kaj to pomeni konkretno za ženske? Danes bom se pač malo bolj na ženske, čeprav tudi moški seveda niste izuzeti. Morda samo malenkost drugačne norme veljajo za vas, pa kljub vsemu. Prava ženska zgleda nekako takole, ne? Se pravi, mlada, lepa, po možnosti, z lepimi lasmi, z lepim nasmeškom, lepo urejena in nekako vedno pripravljena pomagati, uspešno uravnava kariero, družino in seveda pri tem ostaja obvladana, dama, nadzorovana, nikoli jezna. A se kaj prepoznate o tem? Vsi smo na tej ladji skupaj. Prava ženska naredi vse in to popolno. In pri tem ne daje nobenih znakov, da se je kaj preznojila zraven. Je super ženska. In seveda nikoli ne pokaže, da je ranljiva. Da ima kakršnekoli omejitve. Ampak je vsemogočen multipraktik, ki dela stvari z levo roko in na koncu reče, dajte še. Zdaj bomo malo bolj konkretni. Kateri so tisti simptomi, po katerih lahko prepoznamo, da smo preveč pridni? A se spomnite te Bri iz Razočaranih gospodin? Ona je bila mojstrica tega, da ko so bile težave in ko bi morala udariti po mizi, si je nadela ta plastični nasmešek, tako z eno posebno držo se je stresla in potem se je delala, da ne čuti, ni povedala tega, kar misli in to počnemo. Se pravi, ne povemo oziroma ne pokažemo, kaj zares čutimo, ne povemo tega, kar zares mislimo. Pretvarjamo se, da nimamo potreb, se lahko samo 5 ur spim, brez problema. Pretvarjamo se, da naše želje niso dovolj pomembne, vse jih bomo že zadovoljili. Jaz bom že nekako. In če to dovolj dolgo počnemo, s časoma niti več ne vemo, kakšne so naše želje. Včasih koga vprašam, kaj pa si želiš? Ne vem. Še dalje lahko gremo. Pridni smo veliko krat na enem takem notranjem drajvu. Jaz to čutim, ko grem v takšno vedenje kot nekakšen notranji motorček, ki pravi samo še to, pa samo še to, pa samo še to, pa samo še to, samo še to, ker potem pa bo. In potem preživimo svoje življenje v čakanju na petke. Komaj čakam, da bo petek. Že v ponedeljek slišim včasih po radiju, se pol ugasnem. Četrtko smo rekli, zdaj pravijo mali petek. Ne? Ker čakaš na petek in potem dočakaš petek in kaj bolj? Pol čakaš na vikend in bolj je spet ponedeljek in pol čakaš na dopust, pa na počitnice, pa na princa na belem konju. In vmes gre življenje mimo. Nimam časa. Nimam časa za prijatelje, nimam dovolj časa za rekreacijo. Nimam dovolj časa zase, za počitek, ki je osnovna človekova potreba. Nimam časa pomeni, jaz sem žrtev okoliščin. Ampak to ni res. Morda popravimo to prepričanje pa rečemo, jaz sem se odločila, da nimam časa. To se že malo bolj odgovorno sliši. Se pravi, če se počutimo, kadar se počutimo, da nimamo dovolj časa, da nekako ne moremo se dovolj sprostiti za aktivnosti, ki so nas včasih, bi rekla, sproščale, osrečevale, potem je zelo verjetno, da smo podlegli pretirani pridnosti. In če se včasih počutimo kot nemočne žrtve okoliščin in čutimo, kot da jih kar ne moremo spremeniti,
se po drugi strani v odnosih veliko krat počutimo nadmočni. Zelo radi druge pridni rešujemo. In potem si prizadevamo, da bi jih osrečili, tudi takrat, kadar nam to naš čas ne dopušča v resnici. Tudi takrat, kadar si tega v resnici ne želimo, drugih osrečevati na ta način, da jim namenjamo svoj čas in svojo pozornost. Potem sprejemamo odgovornost za to, kar drugi mislijo, čutijo, govorijo. Recimo, hodimo po prstih okrog ljudi, da ne bi slučajno se razjezili domači. Ne prekinemo odnosov, ki so za nas škodljivi. Čeprav čutimo v sebi, da bi morali, ampak kaj bo pa pol z njim? Kaj bo pa pol on brez mene? Se bo zapil. Nekateri celo grozijo samomori. Brez tebe mi živeti ni. Kar ni ljubezenska izjava, ampak odvisniška. Delamo za druge tisto, kar so čisto sposobni narediti sami zase. In skratka dajemo veliko več, kot prejemamo. Ne glede na to, katero vedenje izbiramo od teh navedenih ali še kakšnega zraven. Skupen imenovalec je ta, počutimo se kot da. Nekako ne moremo reči ne in se poskušamo izogibati konfliktom. Pridni se izogibamo konfliktom tudi zato, ker nekako čutimo, da če bomo postavili meje, pol pa bomo drugemu nekaj slabega s tem naredili. Pol pa bo razočaran nad nami. In ker sem vam rekla, da to ne bo čisto običajno predavanje, vas tudi zdaj povabim, da zaprete oči, če pa ne želite, ne rabite, ampak da se spomnite v sebi, kdaj ste nazadnje nekomu rekli ja, ampak ste hoteli reči ne, pa niste zmogli. Spomnite se na en ta dogodek. In potem poskušajte začutiti občutke v svojem telesu in se vprašati, zakaj nisem mogla reči ne. Zakaj? Kaj čutim v svojem telesu? Katere občutke? So kje kakšne napetosti s tem povezane? Slišim kakšen svoj glas? Je kje za razpoznati kakšno čustvo in kje v telesu ga čuti. Pa ne pozabi dihati zraven. In zdaj si predstavljajte, če bi takrat rekli, izrazili to, kar ste želeli izraziti. Kaj pa takrat čutite? Kar naredite prostor tem občutkom v svojem telesu in tudi, če so neprijetni, jih lahko tolerirate. In potem še vdihnite in izdihnite in odprite oči. To je ena taka hitra vaja čuječnosti, ki jo priporočam, da jo delate vsak dan. Da se vsak dan sprašujete, kaj čutim, kako se želim odločiti v tej in tej situaciji. A bi kdo povedal? Bi kdo delil to izkušnjo mogoče? Se pravi, če rečemo ne, čutimo krivdo.
in potem mislimo, da nekaj z nami ni v redu. Pridni doživljamo sebe na ta način, da se čutimo takrat, kadar v bistvu nas, bi rekla, kadar se na naše vedenje odzivajo drugi. In če se drugi na naše vedenje odzivajo recimo z odobravanjem, takrat čutimo, da prijetne občutke, se pravi, da smo dovolj dobri, da smo pomembni, da smo vredni. In kadar se drugi ljudje na naše vedenje odzovejo z neodobravanjem, takrat čutimo, da z nami nekaj ni v redu. In se počutimo lahko krive ali nas je strah, nas je sram. Pomembno pri tem našem pridnem vedenju torej je, da se zavedamo, da s tem, ko se vsakrat znova odločimo biti pridni, se pravi se podrediti, se prilagoditi, ugoditi, da na nek način poskušamo preko tega nadzorovati odzivanje drugih ljudi na nas, zato da bi bilo nam lažje. In na ta način vzdržujemo to iluzijo ali pa napačno prepričanje, iluzijo nadzora nad tem, kaj bodo drugi rekli. Jaz sem tu izpostavila svoj primer izgorelosti. Jaz sem izgorela tam sredi 20-ih. Ko sem dobila tisto svojo prvo službo in sem si tako zelo želela pogodbo za nedoločen čas. In potem sem nenehno delala. In verjetno imate tudi sami izkušnjo, da tisti, ki v službi največ dela, se mu tudi večinoma naloži, ne? Nalaga. In v bistvu sem zelo veliko delala, zelo veliko ur, popoldneve, večere, tudi čez vikende. Želela sem narediti vse popolno. Zato, ker mi je bilo tako zelo pomembno, da bi me sprejeli. Da bi dobila ta občutek varnosti, ne? Ker pogodba za nedoločen čas je varna opcija. Zato, da bi bila v njihovih očeh nekaj posebnega. A čutite to skrito agendo spodaj? Se pravi, s tem svojim pridnim in perfekcionističnim vedenjem sem poskušala vplivati na to, kaj se bodo mislili o meni. In vztrajala sem pri tem svojem škodljivem vedenju tako dolgo, dokler mi ni v bistvu telo odpovedalo, ker ni več moglo. Zakaj nisem zmogla se ustaviti prej? Zato, ker bi to, da neham delati na ta način, za en del mene pomenilo, da se odpovedujem svojemu upanju potem, da bi bila kdajkoli ljubljena. In to so te naše skrite agende, takšne in drugačne, za tem pridnim vedenjem. Pomembno je, da se zavedamo, da kadar ravnamo na ta način, to ni vedenje odraslega človeka, to je otrok v odraslem telesu. In te otročke imamo vsi znotraj sebe. Otrok v odraslem telesu, ki si želi, da bi ga drugi videli, sprejeli, potrdili, da bi ga imeli radi in da se končno enkrat počuti varno, ker potem bo pa vse za nazaj poplačano. Če želimo iz takega vedenja, v bistvu moramo naglasiti te neizpolnjene potrebe oziroma jih ozavestiti, ki so v ozadju tega. Se pravi, ta otroška potreba biti viden, biti ljubljen, sprejet. Se pravi, s pridnostjo poskušamo zadovoljiti te potrebe in druge ljudi pripraviti do tega, da nam da to, da nam dajo to, kar potrebujemo za to, da nas ne bi več tako zelo bolela. Pred to bolečino bežimo. Ker kaj se zgodi, če bi postavili meje? Jaz se spomnim, ko sem začela postavljati meje potem v drugi službi, ker sem rekla, da izgorela več ne bom, seveda nisem dobila pogodbe za nedoločen čas, ampak so mi delovno obvezo zmanjšali na 70%, kljub temu, da sem vse delala, kar so mi rekli. Se pravi, ko se odločimo in začnemo postavljati meje, s čim se v bistvu soočimo,
z enim zelo intenzivnim strahom. Vse ta strah čutimo že prej. V bistvu so pridni, če lahko tako rečemo, nenehno prestrašeni pa anksiozni. In od tega strahu bežijo. In kadar torej se v tem vedenju ustavimo, začnemo pa čutiti strah v vsej svoji veličini. To ni tisti mali strah, strahec, trema. To je eksistencialni strah. To je strah, ki se čuti, da bom kar umrla, če bom vztrajala na svojem. To ni samo strah pred kritiko. Ta kritika se čuti, kot da me nekdo zavrne in jo doživljam osebno. Ta kritika se čuti, kot da me bodo zdaj vsi zapustili. In je tesno povezana z tem čustvom, ki mu rečemo tudi strupen sram, toksičen sram. Zakaj? Zakaj nas je na smrt strah zapuščanja? Zato, ker globoko v sebi verjamemo, da smo vredni zapuščanja, oziroma, da nismo vredni ljubezni in povezanosti z drugimi. In strah pred zapuščanjem je v bistvu eden od primarnih človekovih strahov. Kaj nam govori ta naš sram? A se spomnite kakšnega dogodka v vašem življenju, ko ste želeli, ko ste zbrali pogum, pa bi naredili neke korake naprej? Ste zaslišali tisti glas v sebi. Kdo pa misliš, da si? Ne bo ti uspelo. Nisi dovolj dobra, lepa, pametna, talentirana. Iz tebe nikoli nič ne bo. Tiste šole nisi nikoli dokončala. Mož te je pustil. Eden od mojih teh govorov je bil, ki sem ta sram, sem zdaj že dovolj, bi rekla, se soočila z njim, da lahko to tudi javno povem. Moj glas mi je rekel, a res misliš, da si terapevtka, še na psihologijo nisem bila sprejeta. To je naš notranji kritik, saboter, ki nam vedno znova podstavi nogo, kadar želimo iti življenju naprej. Čemu seveda dovolimo? To je tisti del nas, ki nam najeda, če bi drugi vedli, kakšna si v resnici. Bi se z grozo in z gnusom, če malo dramatično povem, odvrnili od tebe. To je tisti del nas, ki si vedno znova prizadeva, da ostanemo sklonjeni, majhni, kimajoči, nevidni, v povprečju, tam je najbolj varno. Da še naprej kimamo, upoštevamo pravila od zunaj. Se ravnamo po tem, kar drugi pravijo, da je normalno. Skratka, to je tisti del nas, ki si prizadeva, da ostanemo pridni. In če vas že peljem v globine teh naših travm, dajmo povedati še to. Se pravi, pridni, miselni sistem pridnih je sestavljen iz teh prepričanj, da nismo dovolj dobri, da nismo pomembni, da ne smemo reči ne, da se ne smemo postaviti zase. Da nimamo pravice odločati o sebi. Da moramo vselej ustreči drugim, ker je od tega na nek način odvisno naše preživetje. In kadar se obnašamo na ta način, ne morem pustiti službe, ker potem pa čutim, da bo kar konec vsega, tudi če me v tej službi izkoriščajo, zlorabljajo ali pa v kakem drugem toksičnem odnosu. Takrat v bistvu razmišljamo na ta način. In ko sem delala raziskavo za svojo disertacijo na temo konstrukcije ženskosti pri ženskah z izkušnjo spolne zlorabe v otroštvu, je bilo zame eno najbolj pretresljivih ugotovitev,
ta, da če samo zamenjamo ta kontekst tega, kar sem zdaj povedala in si predstavljamo očeta, ki spolno zlorablja svojo hčero, kaj se ona nauči o sebi v tej situaciji? Nisem pomembna, ne smem reči ne. Nimam pravice odločati o svojem telesu. O sebi. Vselej moram ustrežiti drugim, ker je od tega odvisno moje preživetje. Pridnost je z tega vidika samo dresura v podrejenost, ki drugim olajša delo, zato da nas zlorabijo. V bistvu, pridni smo zelo dojemljivi za nadaljne zlorabe. In zato je takšen način razmišljanja, način razmišljanja zlorabljenih ljudi. In upam, da bomo od tega večera naprej vsi malo manj ponosni na to, da smo priden narod in marljiv in delaven. A ste zdaj potolčeni zaradi tega? Zdaj sem peljala not v močvirje, zdaj pa gremo ven, ok? Se pravi, povedala sem že malo prej, da je torej pridnost način, kako pobegnemo pred občutki, ki jih nočemo čutiti. Se pravi, eno odveden, s katerim bežimo pred lastno bolečino. In vsak priden se mora v svojem življenju prej ali slej vprašati, boljše prej kot kasneje, kdo sem? Kdo sem, če nikomor ne ugajam? Kdo sem, če ne delam več tega, kar od mene pričakujejo? Kdo sem, če opustim vse svoje vloge? Kdo sem, če nisem mama, žena? A od mene sploh kaj ostane? In ko opustimo to svoje škodljivo vedenje, kot sem že prej malo nakazala, pridemo v stik s svojo čustveno bolečino. Z zmajem, ki v bistvu cel čas preži tam nekje v naši psihi in se čuti lahko kot tesnoba, kot ena anksioznost, pa sploh ne veš odkot, če pa zunaj sije sonce, pa čist lep dan je, pa vsi so prijazni do mene, mene pa kar nekaj tišči. Takrat, ko se ta bolečina čustvena pojavi v našem zavedanju, spostavimo na nek način postopoma lahko nadzor nad njo. In ta bolečina, ki se čuti, da bom kar umrla, me bo kar konec, lahko ji rečemo tudi travma. In zelo je priporočljivo, da raziščemo njen izvor. Njen izvor je ponavadi nekje v naših izkušnjah iz preteklosti. Ko smo bili otroci, ko smo bili adolescenti. In še to bi rada poudarila, da naš namen ni, ali pa moj namen, da bi vas spodbujala k temu, da zdaj krivimo starše in s prstom kažemo na njih, da so nam pokvarili življenje. Gre za to, da je za duševno zdravje osnovnega pomena to, da pridemo v stik s svojo resnico. Jaz sem lahko še tako popolna mama, karkoli že to pomeni, pa lahko moj otrok še vedno ob meni čuti, da ga nimam dovolj rada. In to je real life. Ampak on ima pravico to čutiti. Kaj smo pa mi delali, če te naše žrtveniške mame, ki so vse dale za nas, opomnimo, da nas je pa vseeno mogoče kdaj bolelo način, na katerega so ravnali z nami. O, groza. Vse so dale, pa še to imajo za zahvalo. To je oni smeh. Poznam, ja. Poznam. Se pravi, ne gre za to, da krivimo starše, kaj vse so nam slabega naredili.
Gre za to, da povemo tisto, kar je bilo res za nas. In to je prvi pomemben korak, eden prvih pomembnih korakov iz pridnosti, da govorimo svojo resnico. Zdaj bom jaz povedala še svojo resnico. Moram reči, da sem bila na to predavanje povabljena enih 7-8 mesecev nazaj. In takrat sem privolila, ker se mi je zdelo se to še daleč. Me je že bilo takrat strah, ampak se mi je zdelo se to je 7-8, to se bom jaz zdaj, bom dihala, bom meditirala, pa to pa pridem jaz to z levo roko opravim. In pol se je vedno bolj približevalo novo leto in meni ni bilo nič lažje, meni je kar naraščalo tisto. Po prvem, to pa zdaj bom pa rekla, zdaj pa je to letos. In je moj strah naraščal. In potem sem meditirala in se skupaj, ampak kot sem rekla, mi ni kaj dosti pomagalo. Pri čemer pride 3 tedne nazaj še eno povabilo. To pa je bilo povabilo, ker kaj me je bilo strah, 170 ljudi. Ne? Jaz sem vprašala že naprej, koliko ljudi bo to poslušalo. Od 170 do 250. In potem dobim 3 tedne nazaj povabilo na konferenco Ljubezen od A do Ž in tam je pa pisalo, da bo 700 ljudi poslušalo. Ne? Tako da sem dobila tisti, kaj ne rečem. Če me je bilo za 170 strah, je pol bil to še dodaten pospešek. Skratka, želim povedati to, da sem se soočila s tem svojim strahom na enak način, kot bom danes o tem zaupala vam, povedala, vam dala konkretna orodja za ravnanje s svojimi čustvi. Najprej sem se vprašala, ok, kaj čutim v zvezi s tem? In potem je bil odgovor, strah, čutim meso na kosteh, kislino. Ok, čutim strah. Kaj mislim v zvezi s tem? Katera misel mi gre po glavi? Od kod se mi zbuja ta strah? In odgovor je bil, 700 ljudi me bo kritiziralo. Ker pridni pač verjamemo, da smo slabi in vsi ostali so dobri. In tisti ta dobri nas z te pozicije kritizirajo. In se mi je zdelo, jaz ne bom prenesla, da me 700 ljudi kritizira. In potem sem se vprašala, kaj bi pa jaz zdaj rabila, da bi se boljše počutila. In odgovor je bil to sliko, podobo v moji glavi 700 ljudi, torej publike, je zamenjala podoba mojega očeta. In odgovor je bil znotraj mene občudovanje. Občudovanje. 5-letna punčka v meni je hrepenela po tem, da ji nekdo pove, da je taka, kot je, čist dovolj dobra. Da je dragocena, pomembna in vredna in ne glede na to, kaj se zgodi, da bo vse v redu. Hvala. To bi še želela povedati. Če ne pridemo v stik s temi svojimi občutki, ki motivirajo naše vedenje, če jih ne ozavestimo, potem ta občudovanja iščemo v očeh publike, v moških očeh, v katere se zaljubljamo, v starejših moških, če hočete. Zato damo tudi seks, čeprav si mogoče samo želimo, da bi nas nekdo pogledal v oči ali pa objel. Zato je to škodljivo. To sem še hotla povedati. Kadar na ta način, kot sem opisala, jaz na svojem primeru, opazujemo svoje občutke, svoja čustva, svoje misli in se sprašujemo, kaj bi jaz zares rabila in kako si lahko to dam sama ali pa mogoče v odnosu z varnimi ljudmi. Takrat začnemo znotraj sebe vzpostavljati to, če mu rečemo notranji opazovalec. Se pravi, jaz sem tista, ki opazuje to, kar se v meni dogaja. In to nam da en poseben prostor znotraj nas. En prostor zavedanja, iz katerega lahko postanejo naše odločitve bolj zavestne.
To je tista točka, na kateri začenjamo postajati ustvarjalci svojih življenj ali pa kreatorji. Zakaj? Če se jaz zavedam teh svojih čustev in če vem, odkot izhajajo, da so to neizpolnjene potrebe otroka v meni, potem se lahko jaz znova vprašam, kaj pa si zares želim, a želim iti na tisto konferenco. In odgovor je bil ja, fajn mi je z ljudmi, fajn mi je, da so me povabili, povem lahko to, kar mislim, delim lahko svoje sporočilo. Torej, moj odgovor je bil ja. Če bi se vedla po avtomatskem pilotu, bi pa bilo ne. In potem se veste, kako je, ko ravnamo iz straha. Včasih najdemo cel kup razlogov, zakaj ne. Naš um je v tem zelo dobro zverziran. In tudi svojega sem zaznala takrat, ko je bil moj prvi odgovor, ne, ne grem, ker me je strah. Saj ne rabim zdaj tega, pa ne rabim publicitete, pa denarja, ne rabim pa tega, ne rabim, kaj čim jaz tja hodim. In potem si ustvarimo čisto konkretne razloge, zakaj zdaj še ni pravi čas, pa bi mogoče drugo leto. Če bi me kdo vprašal, še septembra, kdaj bom pripravljen na zvezdanino oddajo? Čez enih 5 do 10 let. Ampak to nas ustavlja. To nas ustavlja. Ta strah. Ok. In ko naredimo ta prostor v sebi za svoje občutke in za ta prava vprašanja, se torej vprašamo, kaj je za mene naslednji pravi korak? Kaj bi naredila, če me ne bi bilo strah? Kaj bi naredila, če me ne bi bilo strah, kaj bojo misli drugi in ko me bodo tudi če me bodo vsi kritizirali? Kaj bi naredila vseeno? Šla bi. Na ta način pridni. Se ne ravnamo več po zunanjih avtoritetah, pa naj si bodo to konkretni ljudje v naših življenjih, ki jih sprašujemo, kaj ti misliš, da bi mogla narediti, a se zdaj prav počutim v zvezi s tem. Ali pa recimo po kakšnih drugih zunanjih pravilih, ki nam jih kultura vsiljuje. Se pravi, ne ravnamo se več na to, kar bodo drugi misli, rekli, naredili, ampak skladu s tem, kar mi mislimo, da je najbolj prav. In to je tudi cilj. Se pravi, da spostavimo svojo notranjo avtoriteto. Še ena od pomembnih veščin, ki se jo moramo naučiti tekom življenja, je to, da se naučimo, da se najprej sploh zavedamo, da v bistvu nenehno sprejemamo odločitve v svojih življenjih. In da je dobro te odločitve sprejemati zavestno. Za nas je zagotovo bolje. Ker nam to pomaga, da se ne vrtimo nenehno v začaranem krogu, pa ne ponavljamo teh starih napak iz preteklosti, ampak nam daje možnost, da izstopimo in naredimo nekaj novega in boljšega. Zakaj pa je tako težko sprejemati odločitve? Zato, ker sprejeti odločitev pomeni najprej to, da se zavemo sploh izbire, ki jo imamo. Torej, med čem izbiramo? Da definiramo svojo realnost, ne nazadnje. In potem izberemo navadno eno stvar od cele palete tega, kar nam je ponujenega. To pa ni tako lahko. Odločiti pomeni ločiti se od vseh ostalih stvari. To je spet ta otrok v nas. Jaz vprašam svojega sina, kaj bi imel, pa reče vse. Vse. Daj mi. Če želimo nehati biti pridni in se trdno zasidrati v svoji avtentičnosti, potem moramo sprejeti dejstvo, da odgovorni odrasli ljudje morajo izbirati in da odraščanje velikokrat boli. Zakaj še nočemo sprejemati odločitev? Zaradi tega, ker navadno tiste najpomembnejše odločitve, ki jih moramo sprejeti, ne vemo, kam nas bodo pripeljale. Mi bi radi tak vse že vnaprej imeli. Ne? Ko bom to naredila, bo to in potem bo to in potem bo to in imam do 50. leta vse naštudirano, kako bo to potekalo. Strah nas je stopiti v neznano. Ampak pogumni ravno to delamo.
Še ena od pomembnih veščin je tudi ta in gre skladno s tem sprejemanjem odločitev. Je to, da se odločimo, da bomo pogosteje rekli ne. A poznate tisto, ko rečete ne, pol pa še pet razlogov poveste zraven, zakaj ne, da boste jaz argumentirali, da oni ne umislijo, da jaz nočem, ker pol nisem prijazna in pol nisem več dovolj dobra in se že počutim krivo in bedno. Poznate to? Meni je bilo ful všeč, ko sem slišala ta stavek tudi na enem predavanju, ko sem ga gledala na YouTube, no is a complete sentence. Se pravi, ne je stavek, ki stoji sam za se. Ne rabimo se upravičevati, zakaj želimo živeti svoj life. Nikomor. In torej, če smo zdaj na poti iz pridnosti, tekom te poti spreminjamo tudi svoja prepričanja. O drugih, o sebi, o svetu. Kar je meni odvzelo veliko bremena in teže z mojega hrbta, je bilo to, ko sem dojela, da ne glede na to, kaj bom naredila, si bodo ljudje vedno kaj o meni mislili. In sprejeti to je odraslo. Se pravi, nad tem, kar drugi mislijo o nas, nimamo nobenega vpliva. Med nami in njimi je jasna meja. In drugi si bodo mislili o nas točno to, kar bodo izbrali. Mi lahko naredimo vse popolno, pa mogoče za koga še vedno ne bo prav. Prepričanja o sebi, ki jih moramo sprejeti, je to, jaz sem tega vredna. Jaz sem vredna tega, da živim svoje življenje, da se odločam o sebi. Da naredim to, kar jaz mislim, da je zame najbolj prav. Jaz sem dovolj. Poslušam svoje notranje vodstvo. Pravico imam živeti po svojih lastnih merilih. In pa recimo tudi ta, ki je meni prinesla olajšanje, da je ok, če so ljudje kdaj razočarani nad mano. Ker ne moremo živeti pristnega, avtentičnega življenja. Ne, da bi bili kdaj ljudje drugi pač razočarani nad nami. Ampak tisti, ki so razočarani, tistim ni v interesu to, da bi bilo nam dobro. Ampak imajo svoje skrite agende. Tako da. Še ena veščina, ki se jo moramo naučiti in dobro natrenirati, je to, da začnemo boljše skrbeti zase. Tako na telesnem nivoju, kot v emocionalnem smislu, intelektualnem, duhovnem, če hočete. Velikokrat slišimo, da je skrb zase, da postaviš sebe na prvo mesto, da to je egoizem, da je egoistično. Jaz pa rečem, to ni egoizem, noben nas ni naučil, kako spoštovati sami sebe. To je izraz samospoštovanja. Skrb zase je zato vedenje odgovornih odraslih ljudi, ki se zavedajo, da niso vsemogočni, ampak da imajo določene omejitve, če ne drugega, naše telo ima omejitve, ki jih moramo upoštevati, ker če jih ne, potem vemo, kaj se zgodi. In s tem, ko v bistvu za sebe dobro skrbimo in se negujemo, v bistvu vsakokrat dodajamo na tisto stališče, o katerem sem prej govorila, jaz sem tega vredna. Se pravi, je to odraz spoštovanja do samega sebe. In potem ne rabimo več toliko drugih, da nam to dajo. Ker si damo sami sebi. Ker smo odrasli, ker smo veliki. Se pravi, pomembno je, da lahko tudi rečemo na ta način, da postanemo sami sebi negojoč starš. In da tudi takrat, ko naredimo napako, ne, da ne izkoristimo tega kot razlog za to, da se še bolj kritiziramo, ampak za to, da se nežno objamemo in si rečemo, vse je ok, samo človek si. In ljudje delamo napake. Skrb zase je res nujna za naše psihično zdravje, emocionalno, fizično. In je v bistvu temelj vseh zdravih odnosov. Še eno stvar bi tukaj izpostavila in to je, da je pomembno, da se obdamo z ljudmi,
ob katerih čutimo ta topel občutek povezanosti. To so tisti ljudje, ob katerih čutimo, da smo varni in, če rečem na ta način, nas ne bodo ugrizni v dušo, ko se bomo pokazali ranljive. To so tisti ljudje, ki zmorajo biti samo tiho ob nas, ko čustvujemo, recimo. Ki ne delijo na svetu, kar se vse prek, ampak enostavno počakajo in so ob nas, ko nam je težko. In če smo prej govorili o toksičnem sramu, to je tisto, kar zdravi ta sram. Ne to, da nam nekdo da sto na svetu, ampak to, da nas pogleda in reče, jaz tudi, razumem te, tudi meni se je to že zgodilo. Empatija je tista, ki zdravi sram. In zato poiščite ljudi, ali so to strokovnjaki, ali so to prijatelji, ob katerih boste lahko popravili te svoje izkušnje iz preteklosti. Na ta način, kot sem zdaj omenjala, torej spostavljamo stik s sabo in vedno bolj vemo, kdo smo. In potem pride tudi čas seveda za to, da se vprašamo, kako lahko uporabim svoje sposobnosti, na kakšen način, kako si želim živeti, kakšen je moj pravi namen v tem svetu. Kakšen je moj pravi namen? In svojega pravega namena ne moremo zgrešiti, če se vsak dan znova odločamo, da bomo zbrali pogum in naredili tiste potrebne korake naprej, tudi če se bojimo. Svoj pravi namen živimo takrat, kadar zberemo pogum in povzdignemo svoj glas. Postavimo meje. Prekršimo pravila, ki tam zunaj veljajo za normalno. To je normalno. Si dovolimo biti kdaj nenormalni. Svoj pravi namen živimo takrat, kadar si upamo stopiti v svoj prostor v svetu. Kadar ga upamo zavzeti. Zato, ker ta prostor je namenjen samo za nas in če ga ne bomo zavzeli, bo pač ostal prazen. Jaz verjamem, da je vsak človek na tem svetu z namenom, da živi sebe in da zavzame ta prostor. In za konec vam želim, tako kot sem povedala na začetku, da zberete pogum. In da si dovolite sami sebi živeti življenje po merilih, ki si jih postavljate sami. Hvala. Uf, to je bilo zares izjemno predavanje, zares izjemno. Se pravi, v vsakem razvojnem obdobju imamo še vedno priložnost, da osebno rastemo še naprej in še naprej. Tudi vaši komentarji so bili izjemno lepi, vaše misli o predavanju, pa da mogoče katerega izmed njih preberem. Jasna pravi izjemno predavanje, izjemna Saša kot vedno. Anita je tudi prijeten komentar pustila za vse bejbe, ženske, mame, babice, ljubimke, rokerice, upornice. Manja, vse pohvale za predavanje in izpostavitev zelo pomembne tematike. Poudarjanje veščin, kot so iskanje naše notranje resnice, samozavedanja, pozitivne samopodobe, zavedanje lastne vrednosti in učenje prepoznavanja in premagovanja vzorcev. Bravo! Tako da ogromno lepih komentarjev. Hvala tudi vsem, ki ste nas spremljali na današnjem predavanju. Hvala tudi predavateljici, ki je to v letu 2017 podelila z nami na 5. ciklu pozitivne psihologije in da smo lahko to premierno predvajali.
To tudi ne bi uspeli brez bar kafeja Lidla in Triglava, tako da najlepša hvala za podporo. Še preden zaključimo s spletnim dogodkom, bi pa omenila nagradno igro, ki je že objavljena na našem Facebooku in na našem Instagramu. Se pravi, podarjamo vstopnice za sobotni dogodek, ki bo potekal v Novi Gorici. Čaka nas peti partnerski maraton pozitivne psihologije. Skupaj bomo ves popoldan od 15. do 21. in gostili bomo kar 5 strokovnjakov. Z nami bodo Sanja Rozman, upokojena zdravnica, ki že 30 let uspešno deluje na področju psihoterapije, psihoterapevtskih tehnik. Ona bo spregovorila nekaj več o izboru partnerja za vse življenje, saj se več ukvarjamo s tem idealnim parom, kot pa z lastno sposobnostjo za ljubezen in se ne zavedamo, kako močno na nas vplivajo številni dejavniki. Drugo predavanje bo imel Jaka Sotlar, seksolog, vodja delavnici seksologije in psihodrame in tudi kontinuirane psihoterapije v Sloveniji, ki bo povedal nekaj več o zaupanju v partnerstvu kot eno temeljnih potreb, a hkrati tudi dobro vzpostavljeni temelji odpirajo prostor možnosti za zadovoljstvo tudi na seksualnem področju. Tretji predavatelj bo Gal Bila, največji slovenski poet, strastni ljubitelj branja in tudi avtor Instagram profila Redkobesedno. Govoril bo pa na eni strani o tem, da so konstruktivno reševanje problemov komunikacija s svojo boljšo polovico, na drugi strani pa ogromno enih aplikacij, s pomočjo katerih lahko v nekaj minutah ali v radiju 3 km spoznamo vsaj 100 potencialnih ljubezni svojega življenja. Nazadnje za piko na i pa bosta imela predavanje magister Andrej in Maja Trampuš, ki delata že več kot 25 let z ljudmi na področju komunikacije in dinamike. Njuna nit, rdeča nit bo pa to, da je biti v dobrem partnerskem odnosu na prvem mestu seznama želja pri samskih in ljudeh, ki so v partnerskem odnosu. Pa vendar je od teh srečnih le 5% ljudi, ki so v partnerskem odnosu. Tako da se bosta skupaj z nami spraševala, kako to, da pride do tega. Tako. Sodelovanje v nagradni igri je čisto enostavno, označite osebo, s katero bi želeli oditi na tale dogodek v soboto v Novi Gorici. Drugače pa si vstopnice lahko še pred samim dogodkom zagotovite fizično na vseh prodajnih mestih Eventima po Sloveniji ali pa bodi si na spletu, kar obiščite našo spletno stran, tam boste zvedeli še več podrobnosti o dogodku in tudi vodila vas bo do nakupa vstopnic prek spleta. Za sekundico še to, da vas povabim k doniranju, se pravi, danes smo izbrali dobrodelno organizacijo Pravna mreža za varstvo demokracije. Demokratično, odprto in tudi solidarno družbo varujejo s pravnim znanjem. To lahko storite preko mobilnega telefona z SMS-om s ključno besedo PMVD5 na številko 1919. Tako prispevate 5 evrov. Se pravi, ključna beseda je PMVD5. Hvala vsakemu, ki bo za pravno mrežo za varstvo demokracije namenil 5 ali pa 10 evrov. Vse je odvisno po vaših zmožnostih, smo pa vsekakor zadovoljni, da lahko ustvarjamo boljšo družbo, boljši svet. Tako, zaželim vam še lep večer in se vidimo v soboto uživo v Novi Gorici. Že več kot 120 let skrbimo za varnejšo prihodnost vsakega izmed nas. To je osnovno poslanstvo našega delovanja. A želimo narediti še več. Zato smo povezali naše partnerje iz sveta športa, kulture in gospodarstva. In v naslednjih mesecih se bomo skupaj posvetili ozaveščanju o vseh 17 ciljih trajnostnega razvoja, ki jih je sprejela Organizacija Združenih narodov. Kajti le skupaj lahko zavarujemo prihodnost.
pogumno in odločno. Zavarujmo prihodnost naslednjih generacij. Ustvarimo bolj trajnostno in pravično družbo ter zmanjšujmo naš vpliv na podnebne spremembe. Ustvarimo prihodnost, v kateri bosta zdravje in dobro počutje na prvem mestu. Tudi vi ste lahko del te zgodbe. Pridružite se nam in v naslednjih mesecih za obljubo samemu sebi in s konkretnimi dejanji udejanjimo spremembe. Korak za korakom. Zavarujmo prihodnost. Zavarovalnica Triglav.